zadnjih letih je na Zahodu vse več primerov, ko volivci razočarani nad običajnimi politiki bogataše izvolijo tudi na najvišje politične oziroma državne položaje. Kako je s tem pri nas? Ali lahko recimo na slovenskih predsedniških ali parlamentarnih volitvah zmagajo tajkuni, kot so Jože Mermal, ki ima kot predsednik uprave BTC-ja dobre zveze v politiki in je prijatelj Zorana Jankovića? Ali recimo Stojan Petrič, lastnik Dela in skupine Kolektor, o gospodu Petriču smo govorili tudi v prejšnji debati, pa recimo Janez Škrabec, direktor podjetja Riko z dobrimi zvezami v slovenski politiki, tako levi kot desni, pa tudi pri cerkveni hierarhiji, ne, in z dobrimi zvezami z rusko politiko. Pa Sandi Češko, solastnik studija Moderna, ki je nekoč pripadal stranki SD-ja, ali mogoče Joc Pečečnik, lastnik Interbloka in pa seveda ustanovitelj firme, ki proizvaja avtomate za igralniške avtomate. Torej ljudje, ki imajo res svoj denar. Z nami seveda v studiu na liniji sta Aljuš Pertinač iz Ljubljane in Sebastijan Jeretič. Kako je pravzaprav s tem svetom bogatašev in politikov? Ne? Zdi se, da je v tujini ta svet zelo prepleten, ampak z zmago Donalda Trumpa, ne, v Ameriki in tudi z nekaterimi drugimi primeri se vse bolj kaže trend, ko ti bogataši stopijo iz ozadja in prevzamejo vodilne funkcije v državi. Ne. Jaz mislim, da se to lahko glede na naveličenost volivnega telesa z klasičnimi političnimi strankami zgodi tudi pri nas, Sebastijan. Jaz mislim, da dosti težje kot v kakej drugi državi. Ne. Čeprav je res, kot si rekel, na videz je situacija naravnost idealna. Imamo po raziskavah javnega mnenja več kot polovico ljudi, včasih dve tretjini, ki ne vejo, koga bi volili ali pa pravijo, da ne bi nobenega. Tako da se zdi, kot da je situacija idealna. Po drugi strani pa so pri nas določena pravila, kako se zmaga na volitvah. Recimo, to je možno na lokalnih volitvah in imamo več primerov, ko so močni, uspešni ljudje zmagali recimo na županskih volitvah. Ne. Tudi moj župan Boris Popovič je na koncu zmagal kot bogat podjetnik s svojim denarjem in zdaj že četrti mandat vodi občino Koper. Na državni ravni je pa to precej težje, ker se tam volitve dobi na čisto drugačen način. Tam se veliki igralci v ozadju, velike korporativne strukture odločijo, kdo je favorit, važno je, da ne zmaga Janez Janša in mediji potem naredijo celo euforijo. Tudi naša zmaga leta 2008 ni temeljila na tem, da smo imeli genialen program ali pa da je Pahor taka perla, ampak na temu, da smo bili mi alternativa in so potem vsi mediji delali iz tega euforijo. Potem so naredili dvakrat euforijo, enkrat za Jankovića, naslednjič za Cerarja in temeljno vprašanje je, kaj se bo zgodilo prihodnje leto. Ampak v vsakem primeru je tu dosti težje povzpeti se brez podpore ozadja in brez podpore velikih medijev. In drugi razlog je seveda ta naša neka komunistična mentaliteta v državi, kjer ne maramo velikih, bogatih, uspešnih ljudi, moramo biti vsi enaki in smo ponavadi vsi enaki nekako v revščini in bogati ljudje so lahko bogati, če so v tujini, drugače so pa takoj nekako problematični. Ne? No, Sebastijan, jaz moram reči, da se tukaj pa ne strinjam v celoti s tabo, namreč ne zdi se mi, da bi to bilo posebej težko. Jaz mislim, da so vsi ti ljudje, ki jih je vlado pač prej naštel, tega sposobni in če bi se tako odločili, bi lahko postali pač predsedniki vlade ali pa če hočeš predsedniki države v Sloveniji. Ampak meni se zdi bistveno vprašanje, zakaj bi to sploh hotel? Kaj ti recimo tak položaj prinese? Ne? Čist konkretno, predsednik vlade ima koliko? 3000 evrov neto plače in vsak ima 5 minut časa, si lahko čevlja ob njega obriše. Očitno... Zakaj bi nekdo, ki ima pač zelo veliko premoženje, se je pustil na tak način, bom rekel, presojati javnosti? Tisto, kar je tudi značilno za vse te ljudi, ki si jih ti naštel, pri nas je, da ti ne imajo preveč radi žarometov. Ne? Se pravi, oni ne nastopajo v svojo žarometov za razliko od kakšnih drugih iz tujine, ki si jih prej na začetku prispevka naštel. Naši bogataši so radi nekje v zadju, kažejo se samo takrat, kadar se pač vidijo v neki pozitivni luči in tako naprej. Zakaj bi želeli iti v slovensko politiko, ker kot vidimo, ne, največji dosežek, ki ga lahko recimo predsednik republike v Sloveniji doseže,
najteže je to, da ga mediji razglasijo za kralja Instagrama. Jaz ne vem, če si Sandi Češko želi biti kralj Instagrama ali pa Janez Škrabec. Mislim, da to ni nekaj, kar bi njiju zanimalo. Ampak no, jaz se to po Antu sicer strinjam, ampak da si ne želijo. Ne? Ampak po drugi strani pa kljub vsemu ne verjamem, da bi lahko brez podpore strukture in podpore velikih medijev uspeli, zaradi tega, ker so tako zmage Boruta Pahorja, zmaga Zorana Jankovića, kot zmaga Miro Cerera temeljili na popolnem konsenzu ozadja levice. In če tega konsenza ni, se to enostavno ne more. Ne moremo trditi, da je politika močnejša od kapitala. To je težko reči, ali se kapital tako dobro počuti. Ne. To sem hotel vprašati Sebastijana. Ne? A ti misliš, da pač ne bi te podpore imeli? Se bi jo dobili, če drugače ne bi se jo kupili. Ne? Jaz mislim, da v tej trenutni situaciji dosti težje. Torej, pogoj za to, da se začne sploh iskati novo mesijo, je, da vse ostalo popolnoma propade. Če se spomnimo, najprej je bil propad LDS-a, da je bil možen vzpon Pahorja in SD-ja, pa popoln propad njegove vlade za zmago Jankovića, popoln propad vlade Alenke Bratušek za zmago Cererja. Ne? Tako da pod pogojem, da bi dejansko celoten politični prostor levice se polomil, potem bi mogoče spet nekoga iskali. Ampak to spet ne bi bilo podobno temu, kar si vlado vzel kot primerjavo tiste zmage v tujini, ampak bi bila to še ena skonstruirana zmaga teh levih struktur v ozadju. Ampak zdaj vemo, v Ameriki recimo stane neka kampanja tudi več kot milijardo ali pa več milijard dolarjev. Ne? Zdaj, pri nas seveda bi lahko govorili o milijonih. Ne? Mislim, da se prevzeti oblast, kaj jaz vem, z drobižem. Slovenija zelo malo namenja volilnim kampanjam, recimo že države v naši okolici, tudi na jugu. Recimo Srbija za eno resno nacionalno kampanjo porabijo 20 do 30 milijonov. No. Pri nas imamo težko stranko, ki bi lahko porabila 2 milijona, recimo za neko kampanjo. Ampak recimo Stojan Petrič je rekel zadnjič na tiskovni konferenci, da ima recimo prostega okrog 70 milijonov denarja za razne investicije. Ne? Šel je tudi v nakup dela ne? In seveda to na nek način edini motiv, v bistvu, da prevzem medija je potem, da si kupiš tudi naklonjenost največje medijske hiše v državi, v bistvu največjega tiskanega medija. Verjetno, ja, ampak Stojan Petrič ima neke ambicije tudi glede na njegovo knjigo, bistvo, ki jo je izdal. Bistvo. Jih ima vlado, sam jaz se vračam k svojemu izhodišču. Zakaj bi si tega želel? Ne? Zdaj, če sem zelo, bom rekel, kritičen, kaj pa je največji dosežek pač trenutnega predsednika vlade, razen da si je našo punco? Ne? Skratka, zakaj bi Stojan Petrič hotel biti predsednik vlade? Se knjigo že ima, autobiografijo, tako kot si ti rekel, 70 milijonov evrov prostega kapitala, kot ti praviš, da trdi, že zdaj ima. Zakaj bi torej hotel biti predsednik vlade ali pa predsednik države? Jaz mislim, da so zneski tu pri nas zato, da dobiš volitve ali pa da jih kupiš, če tako hočeš, so bistveno nižji. Ne? Imamo recimo primer iz volitev leta 2011, ne? Kjer je pač radijski mogotec Leo Oblak tako rekoč lastnoročno lansiral Gregorja Viranta in državljansko listo v politično orbito. In če bi ga Gregor Virant do konca poslušal tako, kot ga je na začetku kampanje, vprašanje, kdo bi bil potem predsednik vlade. Ne? In to po moje niso bili neki taki megalomanski zneski, o katerih se vidva pogovarjate. Ne, tudi jaz dosti manjši, seveda. Jaz bolj mislim, da je tle pač problem, da je naša liga, če smem tako reči, taka, kakršna je, in pač te veliki igravci se raje družijo v kakih drugih ligah s večjimi igralci, kot pa da bi se pri nas pač pustili, bom rekel, ocenjevati neki taki deloma vaški publiki. Ampak ne, mislim, da se tako tiče te motivacije. Ja, ne? Zdaj, tebe je vprašanje, zakaj bi kogarkoli gnalo recimo v politiko, je lahko samo še ego. Ja, nekdo, ki je popolnoma izpolnjen podjetniško, gospodarsko in bi hotel zdaj pokazati državi, zdaj bom pa jaz pokazal, kako se vodi. Ne? Ampak potem bi videl, da je državna politika pri nas ne samo slalom, ampak slalom z milijardo vratci, med katerimi moraš ustrezno vozi. To je recimo spoznal tudi Zoran Janković, ki je mojster vodenja občine, odličen župan, ko je prišel v nacionalno politiko, ni mogel sestaviti že osnovne večine, ker so ga drugi preprosto preigrali. Ampak na neki točki lahko, da bo ta kapital se počutil ogroženega, oziroma ti ljudje, ki imajo kapital, ki imajo neke gospodarske interese, se lahko počutijo ogrožene in grejo v politiko. Recimo, to pa je drugo vprašanje. Edino v primeru, da bi res grozila spet zmaga desnice. Ne? To je edino, kar njih ogroža. Takrat, ko se
se je forum 21, ko se je forum 21 ustanovil, kjer pač so se združili različni direktori in s tem se pravzaprav takrat se je začela, res je to, kar si ti, Sebastian, rekel, takrat se je začela neka obramba pred recimo Janezom Janšo in se, takrat se je začelo ta kupovanje podjetij in kupovanje... Dokler imajo oni pridno levo vlado, se ničesar ne bojijo. In model, slovenski politični sistem je naslednji. Čim bolj švoh uradna politika, čim močnejše politično podzemlje. In mi smo ta model prevzeli iz prejšnjega režima. Mi smo prej imeli izvršni svet vlado, kjer so bili strokovnjaki in pametni ljudje, ki so izvajali nek program. Temeljne politične odločitve so sprejemale drugot, ali v CK-ju, ali pa tam v političnem podzemlju. In ta model smo prenesli v moderno Slovenijo. Imamo švoh vlade, ministre, ki ne morejo sprejemati odločitev, ker jim že birokratski aparat zadeve blokira, ali pa jim jih blokira neko ozadje, ki potrebuje 2-3 medijska spina, da nekoga polomi in ga spravi na kolena, če recimo preveč dreza v določene interese. In dokler bomo imeli take leve vlade, ki bodo nesposobne in šibke, bomo imeli močno podzemlje in močne lovke v državnem gospodarstvu. Ampak recimo, zdaj prej si omenil, Aljuš, ti si omenil Lea Oblaka, zdaj mislim, da seveda on se ni odrekel temu ne osebni ambiciji, ampak verjetno ambiciji, da bo podprl neko stranko, mogoče gospoda Klemenčiča, pravosodnega ministra, sicer to je malo zunaj teme. Tega ne vem, Vlado, ga bom vprašal naslednjič, ko ga vidim. No? Ampak če se vrnemo k naši temi, jaz res mislim, da motiva te ljudje za to pri nas nimajo, ker, lej, še vse en je boljš biti predsednik vlade neke Češke ali pa tudi Slovaške, če hočeš, kot pa predsednik vlade Slovenije, bodmo realni. In B, tako kot je rekel Sebastian, dokler formalne strukture oblasti itak hodijo po nasvete, dovoljenja in mnenjah tem ljudem, njim tega ni treba. Razen, če bi se resno ustrašili, kot je bilo rečeno, za svoj položaj ali recimo za to, da bi izgubili prostost, če slučajno se kateri od njih ukvarja z nekimi vprašljivimi poslovnimi praksami, ampak očitno do zdaj tega strahu ni, zato tudi v politiki niso aktivni. Tis hip, ko bodo postali aktivni v politiki z imenom in priimkom, ko bo kapital kandidiral na volitvah z imenom in priimkom, bomo si lahko na nek način vdahnali, ker bo Slovenija se končno pripela na neke te moderne svetovne trende, dokler pa tega ni, pa pač na našo skupno žalost ostajamo neka avstro-ogrska provinca, kjer se sam nam zdijo pomembne stvari, ki v bistvu nobenega druga razen nas ne zanimajo. Ampak prej smo govorili o teh tajnih fondih v tujini, kjer še vedno ljudje imajo denar in verjetno ti slovenski bogataši imajo tega denarja nekaj zune oziroma ga imajo te službe in s tem denarjem se verjetno da bi rekel pritno oblast ali pa kupiti politično oblast. To mislim, da so preveč krti, da bi ga vrgli v to. Lej, sej, imamo Sebastiana. Denar, okay, bistvo, Vlado, imamo Sebastiana v studiju, pa ga vpraši, skoliko budžeta je pa on, recimo, dobil volitve leta 2008. Veš, skratka, da se tudi brez denarja. Ne? In dokler se da brez denarja, jaz mislim, da resen denar za to ne bo zainteresiran. Ko bo pa to stvar, ki se bo dal kupiti šele z zelo veliko denarja, potem bo pa kapital rekel, no, to je pa zdaj nekaj, kar mene zanima. Ampak Slovenci se mi zdi, da so pripravljeni. Ne? Ljudje bi tudi podprli, vsaj sodeč, kot je Sebastian prej rekel, recimo na lokalnih volitvah so podprli Popoviča, v Ljubljane so podprli Jankoviča, ne vem, Cerjo, Šrota. To je kot da govorimo o dveh različnih športih. Torej, lokalna politika in državna, to sta dva različna športa. Na lokalni politiki ljudje tudi dosti bolj poznajo nekoga in tudi župan je dejansko gospodar nekega prostora. Ima dosti močno pozicijo, močno izvršilno oblast in lahko precej naredi. Državna raven je dosti bolj raztreščena, na državno raven dominantno vplivajo veliki mediji, predvsem televizija. Mi smo recimo leta 2008 zmagali predvsem s pomočjo televizije. Nismo imeli niti neke posebne terenske kampanje, ki v Sloveniji itak ni, niti neke posebne digitalne kampanje, skratka mediji so bili dominantno orodje za zmago. Recimo, mi smo precej zaostali, če gledamo politične kampanje, pri orodjih nam 3/4 disciplin, ki se v svetu uporabljajo v političnih kampanjah, se pri nas sploh ne uporablja. Ampak če se vrnemo na ta imena, ne, ki smo jih prej omenjali, mogoče sem pozabil, tudi Alenko Žnidaršič Krajnc, tudi ona ima svoj kapital, je na lestvici. Kdo
se vam zdi najbolj realno od teh, da bi lahko, da bi lahko posegel vendarle po tej politiki vrhunski. Jaz sem rekel, moje mnenje je, da je najbližje temu Stojo Petrič, glede tudi na to, da je lastnik Dela. Ne? Zdaj, a sta vidva, ima sta kakšno drugačno, lahko pa tudi kdo od ostalih, Jože Mermal. Jaz, Vlado, recimo, bi si želel, da bi to bil gospod Janez Škrabec, ne? Samo se bojim, da bo potem še naprej gospod Rjavec, zunanji minister, tega si pa ne bi želel. Tako da, ne jaz vem, mislim, da nihče od teh nima nekih realnih šans. Res je najbližji bil temu mogoče gospod Petrič, ampak pod pogojem, da bi se strukture tako dogovorile. Mi v tem trenutku še nimamo praznine v levem prostoru. Te vse tri stranke še niso tako na kolenih, kot so bile pred zadnjimi volitvami. Trenutno so še in Cerar, in Židan, in Rjavec v dovolj močni formi, da je velika gostota v političnem prostoru. Edini, če se zgodi popoln kolaps, edini, ki lahko v to vstopi, je še vedno Zoran Janković. Jaz 4. 5. ne vidim, ki bi lahko prevzel vse te strukture. Treba je razumeti, da tudi politične stranke kljub vsemu niso igračke. Ne? Politično ozadje lahko sprejema neke pomembne odločitve, ampak sama stranka pa ima nek svoj refleks, neke svoje organe in v strankah sedijo ljudje, ki ne bodo kar tako se odrekli svojemu predsedniku ali svojim ljudem nekako na položajih. In ni se tako lahko igrati tega. Ne? Pogoj je, da so stranke popolnoma na koleni. Jaz se strinjam, da je najverjetnejši kandidat za kaj tazga gospod Zoran Janković, ampak on bi to naredil z limitom na svojem računu pri banki Koper. Medtem ko ti, te pravi veliki bogataši, pa bi bili to, kar je rekel Sebastian, ne? Se pravi neki tehnični predsedniki nekega izvršnega sveta. Da bi se pa to zgodilo, bi pa morale res te oblastne politične strukture biti še bolj erodirane. Smo pa bliže blizu tej situaciji, se mi zdi, takrat, ko so nam grozili s trojko. Ne? Če bi Slovenija takrat dobila to prisilno upravo, potem bi pa nas to počas, ko domače politične institucije ne bi bile več pomembne in bi lahko razno razni bogataši se tle pojavili kot neki veliki rešitelji, deus ex machina, ki bi nas potem popeljali v svetlo prihodnost, seveda za svoj lasten profit. No, meni kot koprčanu je seveda žal, da so mediji toliko demonizirali mojega župana Borisa Popoviča, ker verjamem, da bi bil sposoben, tako kot je poštimo in preporodil Koper, narediti tudi na slovenski ravni. Ne? Realnost je taka, da je ovir do zmage na parlamentarnih volitvah toliko, da lahko sanjamo še naslednje volitve, mogoče 2022 bo zadeva že dosti spremenjena. Mene preseneča sicer, recimo, da ni takega junaka v Sloveniji, kot je recimo Silvio Berlusconi, ampak s tem smo že praktično recimo prišli na drugo temo. Slovenska politika zelo počasi, kot sta sama dejala, sledi tem trendom, ki so značilni za druge države. Kapital pri nas torej ne kandidira direktno, ampak je v ozadju. Pa vendarle, kandidati bi morali biti moralno neoporečni, kot kaže, pa volivci ne zamerijo politikom, če se pojavijo v družbi mlajših žensk. V zadnjem času je nekako opaziti trend pri nas, da se politiki družijo ali poročajo z bistveno mlajšimi ženskami.